jaz povedala to. To je zgodba, ki bi mogla biti tako ali tako javna. In enkrat bi pač tudi postala podrobnejše obravnavana tudi v slovenskem mediju. V glavnem, moja zgodba z Ministrstvom za kulturo se je začela 20 let nazaj in do sedaj je vse, kar sem pač tam prejela, eno povezavo za tak projekt, kot je tale. Na JSKD-ju, ki je bil bolj prijazen po mene, je pa recimo in do našega društva, so nas recimo lani označili, da delamo prevelike projekte, preveč profesionalne. Tukaj gre za, da so naši umetniki, vsi, ki sodelujo, vrhunski umetniki. Prevrhunski. In da mi ne moramo s tem vrhunstvom se k njim več prijavljati, ker nujno spadamo na Ministrstvo za kulturo. Na Ministrstvo za kulturo pa pravijo, da kako se lahko ena umetnost izvaja v enem klubu, ki je top na Ljubljano. Čeprav recimo ta celoten prostor spremeniš v umetniški prostor, čeprav imaš noter umetnice, čeprav imaš noter umetniški program, instalacije in čeprav dela recimo 21 ljudi, tudi pol leta in več, je pač to za medije verjetno nezanimivo in za ministrstvo nedostojno. Jaz bi spomnila ministra in ministrstvo na to, da je Picasso delal take projekte, tudi v restauracijah in da mu nihče nikoli ni očital, da je Warhol tudi uporabljal, kadarkoli si je zaželil, kterkoli detalj enega prostora, ki ga je lahko uporabljal in ni ustvaril samo v svojem studiju. Skratka, naj se gre malo izobraziti tisti, kaj umetnost je in kaj je samo kulturništvo. In jaz prosim tle za rehabilitacijo na splošno in upam, da bom za časa svojega življenja še doživela, kajti sem ena redki, ki sem delala svojo prvo razstavo pred Cankarjevem domu leta 1991 pred ne vem kako velikim občinstvom iz teh znanih obrazov, ponovila še tri umetniške projekte samostojno v Cankarjevem domu in pa v Narodnem muzeju, s festivalom na gradu, dva velika projekta. Projekte so otvarjali ministri, prva dama Slovenije, pa Kučan dvakrat, ministrica na Morsu, Jelušičeva bivša. Skratka, jaz imam reference ene najvišje, ne samo v Sloveniji, in preko umetniških kritik, in preko otvoritev, in preko projektov. Da ne omenjam mednarodni, ki me pa vedno, vedno obravnavajo popolnoma drugače, kot sem obravnavana v Sloveniji. In to ni čudno, da pač vodim eno tiskovno konferenco, na katerem je en kamerman oziroma novinar iz drugega kontinenta. Ni čudno, da je tako. Ampak jaz razumem, da je vseeno tam vsaj nekaj ljudi, ki bo ob taki informaciji nekaj na novo pač se bo posvetilo in bo pač začel o nečem drugače razmišljati. Kajti namen našega dela je bil že 20 let isti. Opozarjamo s svojim delom na to, kar je resnica in to naredimo na tak način, da ne bolijo oči. To pomeni, da smo zavezani lepoti in ustvarjamo iz tega čistega, z ekologijo povezana umetnost. Umetnost, ki spoštuje visoka čustva, ne pa umetnost, ki blati in reže tele naokol vse, kar gre. Jaz mislim, da je treba te zelo ločiti med dvema načinoma ustvarjanja. V glavnem, jaz apeliram tudi na Ministrstvo za kulturo, kamor so nas vsi poslali, da odpre tisto svojo malkico za take primere in začne s prispevki rednimi. Mimo grede, nihče od nas, ki smo tele dol štirje, nima niti urejenih, nobenih pokojninskih zavarovanj že celo življenje. In sploh ne računamo na neko upokojitev, na katero bi nas pač država. In recimo, mi dva nikoli nisem bila niti zaposlena, nikjer drugje, kot samo pri sebi. In ves čas delamo s takimi najnižjimi možnimi sredstvi in živimo izjemno bogato življenje. No, to je učenje za zahod. To lahko zahod podpre na ta način, da pač podpre to kreativnost, ki pač je zavezana resničnemu minimalizmu, ne samo v podmi, ampak minimalizmu v celotnem življenju.
Poglejte v mojo omaro, poglejte v moj hladilnik, poglejte v moj parkirišče, poglejte vse, kar imam v življenju. In poglejte, kaj mi je ostalo. Ostala so mi umetniška dela, ja, ki so vedno sproti odhajala od mene in naredila ogromno prostora za to, da jaz delam na novo. In jaz se želim videti na novo. Na novo ustvarjati iz novega in v povezavi z vsemi ostalimi umetniki, kar je pa tako ali tako moja specialnost. Kajti, če gledaš kjerkoli moj projekt, je sestavljen iz ogromnega števila posameznikov, ki znajo od A do Ž vse, tudi popolnoma neodvisno živeti od družbe same. Vabljeni na širše debate, novinarji. Jaz ne vem, ali ben ne upa prav nič več v tisti deželi in samo opazuje tiste poslance, ki se v dveh mesecih ne morejo nekaj toliko skladiti, da bi sestavili eno vlado v deželi z 2 milijona ljudi. No, v glavnem, to je jasna provokacija medijev. Pa daj se ozri še kam drugam. Vlado je mene, ki dopušča. Pa daj še nekaj, poglej malo na drugo stran, od svojega plota tam, tako ozko postavljenega. Pa poglej v resnici, kakaj razšir malo svoje meje spoznavnega. Če bi mi ostali na takem nizkem nivoju, da bi ponavljali ene in isto vprašanje in ene in iste novice reproducirali vsakodnevno, jaz bi se šla ubit, ne samo zapit, tako po 10% Slovencev. Jaz bi se šla ubit. Ja. Skratka, pripravljam tudi en manual, kako dostojno preživeti v stilu v katastrofi. Seveda bo v angleščini, ne? Ker pač v Sloveniji tako ali tako nobenega ne čaka nobena katastrofa. Tako ali tako. V tem smislu. Je to bilo vse, kar si hvala slišati? Ne, on je hvala še kaj več. Ampak bo tole za dost. Kaj zdaj pridejo drevo žagati, to vem. Yeah. Moramo ga pričakati človeka. Ne, odlično. Sporočilo je bilo to jasno, no? Ker enostavno, mislim, je to pomembno, da se seveda govori o tem, hkrati pa, da se tudi naslavlja prave ljudi. Sporočili, ki jih bomo poslali, da so v bistvu naslovljeni te, katerih ne bi, do katerih ne bi prišli. In to definitivno so določena ministrstva, ki lahko podprejo tovrstne aktivnosti, še posebej pa v trenutkih, recimo, da imamo humanitarne katastrofe, do katere v tem delu ne bomo prišlo. Okej, mogu liš povedati, kaj ni sva razumena, ker se malo posledno sliša. Ja, Marjan nekako je rekel, da se mu zdi sporočilo v redu, da bodo posredovali ministrstvom, in da bi se mogel nekako to urediti, da bi bilo bolj poskrbljeno. Ja, predvsem pa pohvalim tokrat zunanje ministrstvo. Kajti mi smo že predlagali paviljon slovenske kulture tukaj in smo od pol leta 4 delali na tem projektu. In zdaj te umetniške rezidence bi naj bile kot slovenski paviljon. Imamo umetnike, kot je Ivan Skrt, ki bi prišel sem koncentrirati. In tudi v Čenaj in tudi v New Delhi v povezavi z veleposlaništvom. Skratka, ljudje, ki živijo tukaj, zastopamo Slovenijo, tudi zelo častno zadnjič v Čenaju, ob tistem sprejemu, veliko bolj častno in veliko bolj pristno in tudi, bomo rekli, veliko bolj globalno, kajti od Japoncev, Angležev, Indijcev in Slovencev smo pač bili Brazilka, v glavnem bili smo zelo zanimiv izbor tam, ne, na ključno izbranih nekih predstavnikov, ki smo zelo uživali v lepotah Slovenije in smo tam predstavljali Slovenijo na tak način, kako znam zelo malo Slovencev, da bi jo predstavljali v Sloveniji sami. In kar cenim še najbolj od Indije je ta narodov podnos in ta ponos teh ljudi, ki ne pustijo kar takole, da bi jim Zahod nekaj nahitro sugeriral, a ne. Recimo, v Kerali je prepovedana Coca-Cola pa Pepsi, ne? To je novica stoletja. Ni več. Recimo, to, da eni državi uspe narediti kaj tajska, je to, da ni več. Ja, ni Coca-Cola, ni Pepsi, a zaradi tega, ker je škodljiva. Razumete, ker je škodljiva in ker je to ajurvedsko znanje
kraljestvo Ajurvede v Avstraliji in pač so videli, da morajo zaščititi človeka. In ga zaščitijo. Ga zaščitijo. Čeprav vem, kaj zdaj govorim, recimo, v eter multinacionalkom tipa Coca-Cola in Pepsi. In tudi vemo, kje se skrivajo pač vse te pasti naše družbe, ki pač mi ne pripadamo, ne kot umetniki, ne kot tisti, ki živimo takšno življenje, kot ga živimo že mi zelo dolg časa. Delimo si pač prostore, imamo skupno lastnino izven teh družinskih zgodb. Imamo en avto v Sloveniji, majhen, in imamo tlele skuterčke in vse skupne. Stvar je, da je elektrarno na strehi in sončno in še bojleri. Vsaj, jaz moram biti. Kaj je fajn, thanks. Glavi gre za... Hvala, Janez! Gre za neobičajen način življenja, ki ti ga povprečen Slovenec težko sploh zamisli. Zadnjič me je novinar Dnevnika vprašal, pa kako vam sploh znese? Zelo, zelo dostojno in v stilu. Veš, kaj je bistvo, ne? Guava. Veš, kaj je bistveno, ne? In se pač tipno posvečaš in manj je več in manj kot te je v tem materialnem smislu, več te je v tvojem kreativnem smislu, ne? In več te je tudi v tem človek človeku pomeni nekaj. Kar sem opazila v Sloveniji, je narediš, da kakšen koli projekt, pa jih kriče, kar tvojih najbližjih ljudi sploh ne more prideti, ker ima isti dan ali svoj lastni projekt, ali moram, ne vem, kaj je še zravno vključiti v ta svoj življenje. Pa tukaj je Indija ravno zato, da se malo umiriš, ne? Da malo zastaneš. Tudi znotraj katastrofe zastaneš, ne? Zastaneš in malo pogledaš na okolj in pol še le ukripaš. In ne tako, več se vzamemo predvsem časa za sočloveka. In veliko boljše neke krizneše odnose imamo. Ker nam ni pač potrebno koliko mask natakniti vsak dan na sebe. Ker so pač druge vrednote v spredju in smo pač njim veliko bolj predani ali zavezani, če hočemo, osebno vsak zase in tudi skupno. Naša produkcija je pa to bila pred časom pa nekjer zabeležena v zadnjih 10 letih, se sploh ne ve, kaj sem jaz delala. V 90 letih pa je Alja še sodelovala v našem prvem društvu, pa veš, kako je bilo, ko smo imeli vsak teden ali pa vsak mesec po 2-3 stvari medijsko pomembne. Hvala. Ja. Hočem reči, ko sem 20 let nazaj veliko manj znala kot sedaj in ne imela tazga CV-ja, kot ga imam, če ga kdo želi videti, pač sem bila obravnavana neskončno bolj podrobno jih je zanimal moje življenje. Zdaj, ko delaš pa toliko nadgrajeno delo in po takem konstantno, kontinuiranem nekem pojavljanju, ne samo v eni državi, ne samo na enem kontinentu, ampak večinoma na vseh kontinentih, razen Južne Amerike, je pa to za njih popolnoma nezanimivo. No, kje je ta vrzel? Ta ni prestala ne pri nas, kaj delamo konstantno, ne? In skozi neodvisno. Niti ne pri publiki, ki nekako jo vedno imamo. Jaz delam na Facebooku s takimi ustvarjalci svetovnega nivoja, redno komuniciram in se izmenjujemo mnenja in dobivam takšne pohvale vrhunske, ravno tako na Bienalu na Švedskem. Slovenski medij ne zazna tega. Zakaj ne? Vprašaj. Zakaj ne? No, ta vprašaj jaz nastavljam, ki je gor ne samo medijem, ampak tudi politikom in tudi ljudem, ki naj že govorijo tisto, kar imajo zapovedati, tako kot jaz zdaj le govorim. In naj vsak začne razmišljati na to, da pač mora sam nekaj premikati naprej, če želi, da se bo kaj premakal. Pozicija, pat pozicija, 50-50, ne bo nikamo. To bi vsak zdrav človek.
ko se sprehaja po ostrini britve in ima en prepad na desno in enega na levo in ne ve, kam bi se obrnil. No, jaz tako razumem to situacijo nasploh. In mislim, da je zelo povezana vsa ta zgodba, ki se tle dol je odvila. Zelo povezana. Zato, ker ko se obrneš nekam, vidiš, da je tam praznina in veš tudi, kje je toplina. In ko si v tej katastrofi, so tvoje čuti izjemno izostreni, izjemno. In po desetkrat več lahko zdaj naredimo, kot bi naredili normalno. No, to pomeni, da smo vključili neke svoje sposobnosti, še, ki so imeli, ker smo imeli še kakšno rezervo, smo jo aktivirali. No, ob taki aktivaciji velikega števila posameznikov zagotovo dosežemo večjo spremembo na bolje. Jaz sem v to 100% pripričana, ker imam že za sabo toliko življenja, da vidim, da se to dejansko ves čas uresničuje. Ok. Hvala. Vam tudi vsem. Naredite še naprej kaj, naredite povzetke, pa nekaj naredite iz tega. Pa in dejte tja, pa dejte tudi tako malo bolj, očitno je treba malo bolj jasno jim sporočiti, pa bolj provokativno, zato da se upoplavi celotnih teh nekih informacij, ki so stalno in stalno in stalno bombardirane v mediji, sam izgubijo takšne stvari. Očitno. No, jaz upam, da sem bila dosti glasna. Morda zgolj izkušnja, sicer to je že si za off the record.